Evo, Nada je zdaj prinesla zlate jame kulerabo in nadzemna je taka, da jo sploh ne more z nožem prerezati. Ti sem jo skiro prinesel. Nada, evo! Pa te še niso največje. Ene so še večje. No, dobro, to pa namo zdaj snimaš. Ja, eni so še večji, eni so taki. Kažne. Take, tako mojo Ne, medeči zdaj mi nakladam. So pa večje kot tvoja glava, ene so pa res večje. Ja, gremo posneti, no, to rekel, da nakladamo. Če, kje so te največje? Dole lukenj. No, evo, tole je, da nam rekel, da nisem nič delal cel leta, ne? Veliki narejenega, velik, velik. Velik, lejte. Tamle gor je en tak lušten WC. Pa rastlinjaki tamle zadaj. No, v glavnem, gremo zdaj tole kolerabo pogledat. Brez umetnih gnojil. Brez vseh strupov. Humusna zemlja. Konjski prepored gnoj. Pa malo preporedega listja, ki ga je voda nanesla. In to smo dali noter enkrat maja. Zdaj te pa videli, kakšne buče so. To so pa res kolerabe. Da kolerabe. Da kolerabe. Evo. Tale je ena taka. Da koleraba. A vidite? Tale taka. Velika. Pa tle je ena taka velika. Pa tle le ena. Noga. 43. No, pa tale koleraba, evo. A tudi zelo velika. A vidite? Pa tale. To je permakulturno. Evo, tle mi je luna zbrskala. Luna mi je zbrskala celo vrsto. Fižola, ko je še voluharja. Ja, škodljivci. Škodljivci, škodljivci. Ekole.